Nepremičnina se nahaja v Slovenj Gradcu, v mirni soseski Kopališke ulice. Hiša je bila zgrajena v letu 1967, a v preteklih dveh letih povsem obnovljena, vključno s streho, fasado in okni. Pred hišo se nahaja tudi parkirišče za 4 avtomobile, vključujoč tudi nadstrešek in garažo. Za hišo pa se razteza 500 kvadratnih metrov velika zelenica, na kateri se nahaja tudi manjši sadovnjak in vrt. V toplejšem delu leta pa za razno razna druženja pride do izraza tudi pokrita terasa, ki lahko sprejme do 12 ljudi. V neposredni bližini se nahajajo osnovna šola, športna dvorana, stadion, bolnišnica ter nakupovalno središče Mercator. Do samega centra pa je zgolj 5 minut hoje. Vsaka izmed 3 etaž hiše obsega dobrih 80 kvadratnih metrov površine, pri čemer bo v nadaljevanju predstavljena zgornja etaža. Kot videno pridemo iz stopnišča v predprostor, odkoder se v enem prostoru razteza tudi dnevni prostor, kot tudi jedilnica s kuhinjo. Že omenjenega predprostora sledi tudi vstop v kopalnico, kot tudi spalnico. Omembe vredno je tudi to, da je vso pohištvo videno na posnetkih narejeno iz masivnega lesa, zaradi česar je kvalitetno in zdravju prijazno. Kuhinja pa je opremljena z najsodobnejšimi aparati bele tehnike kakovostnih blagovnih znamk. Iz dnevne sobe pa dostopamo tudi na teraso, kot seže pogled vse do Uršlje gore.